Ali ti je možnost anonimnosti na internetu pomembna? Ja, pa ne, no. Ja, zaradi tega, ker včasih daš eno mnenje, pa no, to je zmer ta dilema, ker daš eno mnenje, recimo, ker lahko koga, ma ne zares ožalam, ampak smot, ki je, ne vem, kakšnega konzervativca dobiš na grbo, ne, in si lahko v bistvu tako v real life ogrožen, ne, to je pač ta problem. Ker tudi v bistvu v real life problem, pač, ker ne moreš kar tako mnenje metati naokol, ne. Zakaj pa ja, mislim, to je za ja, v bistvu, ne. Zakaj bi bilo pa za ne, je pa pač zaradi tega, ker lih tako pa lahko sovražen govor lafa prek tega, ja. Če si anonimen, je veliko lažje, ne vem, ali tudi, če bi bila absolutna anonimnost, pa bi bilo, ne vem, tudi pač otroška pornografija, en kup teh zadev, so pa malo bolj teže kontrolirane, ne. Kdo je postu, kaj je postu, gor dol, ne. In tudi, ne vem, tudi pošto ta vprašanje, ali anonimnost sami mi, ali časovna, ne, tudi recimo, ne vem, kako bi bilo to mišljen, ne. Da ja, ne vem. Ne, mislim, da tega ni. Tega ni? Da je to pomembno. Pomembno je, da ni anonimnosti. Da ni? Mislim, je anonimnost ne biti na internetu. Evo, to opcijo pa imate, ne. Imamo. Ja, v bistvu, men osebno, ne, nimam zdaj pač, ne vem, takšnih aliasov na internetu, da bi pač se izživljala, ker se v osebnem življenju ne upam, ampak pač velik ljudem pa pač najbolj še, ne. V bistvu je ful pomembna, karkoli delam, ne, če se mene lahko trejsa, se v bistvu se me lahko trejsa, če se en res prav me lahko dobi, a ne, en, dva, tri. Ampak ja, da je pa pač tako načeloma, pač v osnovi anonimno pa ja, itak, a ne. Pa. Ja, vaj. Kot pravica, da. Seveda, nujno. To, da sam človek sam izbira, pa anoniman ali ne. Čeprav, ja, spet, v kakšnih forumih, pogovornih, pri komentarjih, tako v medijih, uradnih medijih, se mi pa zdi, da tam bi bilo pa lahko malo reguliran, ker pol vsak je anoniman lahko prijav karče in pol pride do sovražnega govora in teh stvari in to pa ne vredno. Ja, je pomembno. Mislim, da je pomembno to. I think people shouldn't be able to track your every moves everywhere you go. It's quite problematic. No matter what you do, I think it should be private if you want it to be.